Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobro večer in lepo pozdravljeni. Bili smo na odprtju novega sistema daljinskega ogrevanja na lesno biomaso. Na Jesenicah se je odvil jubilejni 20. teden vseživljenjskega učenja. V osnovni šoli Kranjska Gora je spet zaživela stara šola. Petrol, Hit Alpineja in občina Kranjska Gora so odprle nov sistem daljinskega ogrevanja na lesno biomaso za pokrivanje potreb po toploti 10 večjih zasebnih in javnih objektov v občini Kranjska Gora. Potreba in pobuda za izgradnjo novega sistema daljinskega ogrevanja je prišla iz družbe Hit Alpineja. Petrol je pristopil kot investitor in izvajalec del. Občina Kranjska Gora pa je v projektu sodelovala kot aktivni deležnik v postopkih. Pristopila pa je tudi kot odjemalec toplote. O tem, da je podpora projekta velika. Več župan Janez Hrovat. Prvič ekonomsko, drugič ekološko, tretjič pa tudi pač povezovalno, ker s tem smo tudi pokazali, da se z združevanjem moči v občini da narediti tudi v težkih časih kaj dobrega in vse to tri, kar sem tri stvari so dale čist jasno, ja, to je začetek, v bistvu simboličen. Tle ni bilo treba svojega denarja noč vložiti, tle je koncesionar založil, tle je bilo treba samo energijo pa pomoč. Pri projektu za samo izvedbo kotlovence vložiti drugače, pa mislim, da bo treba v naslednjih obdobjih v naslednjih letih stopiti skup, pa tudi mogoče kaj denarja vršiti na kup, pa uresniči kakšen še večji projekt, ki v Kranjski Gori že desetletje težko čaka. Toplovod povezuje v prvem delu novo zgrajeno kotlovnico in obstoječo kotlovnico v hotelu Ramada Larix. Odsep za občinski del ima dva kraka, proti šoli in stavbi občine, drugi krak pa napaja stavbo zdravstvenega doma ter apartmajski objekt. V sistem daljinskega ogrevanja so priključeni hotel Kompas Dependanso, hotel Larix s kompleksom Aqua Larix, hotel Prisank, apartmaji Vitrans, osnovna šola Josipa Vandota, občina Kranjska Gora, dvorana Vitrans, zdravstveni dom Kranjska Gora in apartmajski objekt Breza v Gaji. Gradnja kotlovnice je stekla konec avgusta lani. Kotlovnico so prvič tesno zagnali decembra lani. Ja, ekološko je seveda super, ekonomsko pa tudi skladno s pogodbo. Pogodba nekako zagotavlja minimalno 20% prihrank na področju energije in to se uresničuje. V začetku maja so končali še zadnja dela, vključno z ureditvijo okolice. Petrol je kot investitor z deležnikoma sklenil dobavo toplote 12 let. In s čim je Petrol prepričal kranjskogorske hotelirje, da so izbrali prav njega. Tukaj je bila zelo pomembna ta naša strokovnost, da smo uspeli najti pravo rešitev za Kranjsko Goro. Vedno je zelo pomemben faktor primerna cena. Drugi pomemben faktor je bil pa tako za Hit Alpinejo kot za občino Kranjska Gora umestitev kotlovnice na način, da jo na zunaj praktično ne opaste. In danes, če ste se pripeljali iz te glavne ceste na vhodu v Kranjsko Goro, če ne veste, da je tukaj kotlovnica, jo praktično ne vidite. Ne? Miške male smo se zbrale, kulo, kulo zaplesale, sonce sije, držav gri, Maurica je čez poliv, vse zelene rosne veje, skozi njih se sonček smrje, sonce sije, držav gri. Kotlovnica v Kompasu pa ni edina naložba Petrola na Zgornjem Gorenjskem v zadnjem času. Podpisali so se tudi pod sistem daljinskega ogrevanja v Mojstrani in na Hrušici, pa pod projekt učinkovite rabe energije v občinskih objektih na Jesenicah. Kotlovnica v Kranjski Gori je torej četrta na spisku. Z njo se prehaja na obnovljivi vir energije, kar je po mnenju Grošla za turistični kraj izjemnega pomena. 20. teden vseživljenjskega učenja 2015 je potekal od 15. do 22. maja.
Razširjeni termin pa bo potekal vse do 30. junija. Osrednja prireditev je bila tudi letos Parada učenja 2015, ki je potekala v sredo 20. maja od 14. do 18. v Kolprnu na Stari Savi. Teden vseživljenjskega učenja je najvidnejša promocijska manifestacija na področju izobraževanja in učenja v Sloveniji. Projekt usklajujejo na Andragoškem centru Slovenije in ga prirejajo v sodelovanju s stotinami ustanov, skupin in posameznikov po vsej državi, pa tudi onkraj naših meja. S tednom vseživljenjskega učenja prispevamo k udejanjenju slogana Slovenija učeča se dežela ter pomagamo pri uresničevanju nacionalnih in evropskih strategij na področju izobraževanja. Teden vseživljenjskega učenja je član mednarodnega gibanja festivala učenja po vsem svetu. Poslanstvo tedna vseživljenjskega učenja je promovirati pomen, vlogo ter možnosti učenja in izobraževanja vseh življenjskih obdobjih in za vse vloge, ki jih človek prevzema. Kot posameznik, član družine, delovnega kolektiva in drugih skupnosti. Vrednote, katerih pomen zagovarja teden vseživljenjskega učenja, pa so znanje in ključne spretnosti za ustvarjalno vključevanje v družbo in svet dela, naklonjen odnos do učenja in izobraževanja ter osveščenost o njunem pomenu in vseprisotnosti, enako možnosti kakovostnega učenja in izobraževanja za vse ljudi, socialna vključenost in zaposljivost ter dejavno državljanstvo. V petek so v osnovni šoli Kranjska Gora izvedli prav poseben dan. Šola po starem. Učenke in učenci ter predvsem učiteljice in učitelji so se ne samo spomnili, ampak tudi občutili šolo po starem. Sedite. Roke na klop, da preverimo, če imate umazene sebe, ko ste imeli odmor. Obrni. V redu. Tvoje roke. Kaj pa je tole? Pa tole. Kaj je bilo? Pojdi po roga si se obreši. Tvoje roke. Kaj si ne vzokano? Umi. Tvoje. V redu. Tvoje. Vrni. Nadaljujete s delom. Kaj si naredil?
obnovi. Mesec maj je mesec cvetja, petja in ljubezni. Ko se začne prebujati dan in ugasne zadnja zvezda, se visoko v planinah začne svatovsko petje črnih vitezov, ruševcev, ki spadajo med zaščitene vrste gozdnih kur. No, ruševc pa je tudi simbol občine Kranjska Gora, ki ga je predlagal častni občan naše občine gospod Vičerne. Fotografije je posnel Alojz Hlebanja. Zdaj pa smo, spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, v drugem delu naše oddaje, ko bomo pregledali koledar dogodkov v prihajajočem tednu oziroma zadnjem majskem tednu. Občina Kranjska Gora se priključuje skupni akciji občin članic skupnosti občin Slovenije Dan odprtih vrat, s katero želijo opozoriti na delo slovenskih občin. Akcija se je sicer odvijala v mesecu februarju. Občina Kranjska Gora pa bo vrata odprla v sredo 27. maja in sicer od 13. do 17. ure. Občani si boste lahko ogledali prostore, zaposleni pa bodo na voljo za morebitna vprašanja in pobude. Še posebej pa vas vabijo, da se jim ob 16. uri pridružite v veliki sejni sobi občine Kranjska Gora, ko bo župan Janez Hrovat predstavil občino Kranjska Gora, uspehe, načrte ter razvojne priložnosti našega okolja. Prav tako pa se boste z njim lahko posvetovali o drugih za prebivalce občine pomembnih temah. Gornjesavski muzej Jesenice in Zavod za gozdove Bled vabita na odprtje razstave likovnega natečaja ob tednu gozdov, ki bo v ponedeljek ob 18.30 v dvorani Kolprn na Jesenicah. Razstavo bo odprla podžupanja Jesenic Vera Pintar. Z občine Jesenice še sporočajo, da na natečaju za zasedbo delovnega mesta direktorja občinske uprave občine Jesenice, ki je bil objavljen 23. februarja, kandidat ni bil izbran. Občina Jesenice je tako javni natečaj ponovno objavila. Do zaključka postopka pa je župan Tomaž Tomencinger završil kot dolžnosti direktorja občinske uprave imenoval magistrico Valentino Gorišek, vodjo oddelka za okolje in prostor. Dosedanja vršilka dolžnosti direktorja občinske uprave Simona Krese se vrača na delovno mesto vodje skupne notranje revizijske službe občin Jesenice, Bohinj, Gorje, Kranjska Gora in Žirovnica. V petek 29. maja ob 19. uri pred domom društva upokojencev na Slovenskem Javorniku bodo za zbrane zaigrali godbeniki pihalnega orkestra Jesenice Kranjska Gora. Planinsko društvo Jesenice v soboto organizira izlet v del Istre, kjer tudi rastejo narcise in še mnoge druge cvetlice. Štart je ob 5. zjutraj, prijave pa zbirajo v prostorih društva do četrtka, do 14. ure. Izlet pa bo v vsakem vremenu. Slovenski planinski muzej vas v petek ob 19. vabi na odprtje fotografske retrospektive in predavanje Andreja in Marije Štremfelj. Polnost življenja. Leta 1990 jima je kot prvemu zakonskemu paru na svetu uspelo stopiti na streho sveta, Mount Everest. Razstava bo na ogled vse do 2. avgusta. Občina Kranjska Gora pa obvešča vse kmete, da je v letu 2015 potrebno oddati novo vlogo za pridobitev dovoljenja za vožnjo s traktorjem v času zapore na državni cesti. Dovoljenje bo izdano na podlagi odredbe o omejitvi prometa na cestah v Republiki Slovenije. Vse dodatne informacije dobite pri strokovni sodelavki Vesni Kunšič preko telefona 04 5809 820. V soboto med 10. in 14. uro pa bo na Pocarjevi domačiji v Zgornji Radovni poletni kulturni dan na Pocarjevi domačiji ali Alpski dan. Tako, spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, pa smo prišli do konca današnje kronike tedna. Želimo vam lep in miren zadnji majski teden in nasvidenje prihodnič.